Lepo pozdravljeni v novicah tedna. V poletnem času kar nekaj občin praznuje občinski praznik. Ena od njih je Žužemberk, kjer so v okviru prazničnega dogajanja podpisali listino o pobratenju slovaško občino Čahtice in podelili občinska priznanja ter naziv častnega občana, ki ga je prejela Nežka Primc z Dvora. Primčeva je v 21-letnem obstoju občine delovala na različnih področjih, gospodarskem, športnem, kulturnem ter pri obnovi porušene cerkve in župnišča. Kot članica občinskega sveta novomeške občine je bila med drugim zaslužna za obnovo ceste na relaciji Dvor-Soteska. Suhokrajince imam rada, se sem doma, tu doma. Suhokrajinci smo trdoživi ljudje, delovni in tudi trmasti, da dosežemo tisto, kar želimo. Zlati grb občine sta prejela zakonca Stanka in Stanko Novinc, ki sta v obnovljenih prostorih nekdanje železolivarne na Dvoru uredila železolivarski muzej ter edukacijski in produktni center, katerega glavni namen je ohranjanje umetniške in tehnične kulturne dediščine. Zakonca Novinc veseli, da so opazili to delo in ta uspeh širše in nama ta nagrada zelo veliko pomeni. Silvestra Papež, prejemnica srebrnega grba, je bila prva predsednica krajevnega odbora Rdečega križa Šmihel pri Žužemberku in ga uspešno vodila kar 28 let. Ljudje bodo pozabili, kaj si delal. Nikoli pa ne bodo pozabili, kako so se ob tebi počutili. In za to gre, kako se ljudje počutijo. Anton Urbančič, ki je bil pobudnik različnih delovnih akcij v župniji, denimo prve elektrifikacije in postavitve telefonskega omrežja, pa je prejel bronasti grb. Zahvalil bi se predlagateljem, ki so mi predlagali za to slovesnost. Poleg omenjenih nagrajencev so podelili še pisni priznanji občine, ki sta ju prejela ravnatelj osnovne šole Prevole Draženko Šolaja in mešani pevski zbor Dvor. Pisno zahvalo občine je prejel Albin Ljubo Jarc, pisno priznanje župana pa Igor Grum, Matjaž Kužnik in Branislav Zaman. Še ostajamo v Žužemberku. Pred skoraj pol stoletja so tam odprli prvi vrtec. Zdaj pa so po dolgih letih odprli novo enoto vrtca Sonček, devetodelčni energetsko-varčni vrtec, ki je eden najsodobnejših in najlepših vrtcev v Sloveniji. Srce vrtca je otrok, razigran, navihan, bosonog. Včasih vesel in radoveden, včasih nagajiv in ravno prav poreden. Objekt so gradili manj kot leto dni. V tem času pa so otroci, njihovi starši, vzgojiteljice in vodstvo vrtca pokazali veliko potrpežljivosti. Doslej je bilo vseh 8 oddelkov razparceliranih po drugih stavbah, tako da zdaj končno dobijo eno svoj dom, eno svojo streho in prav ponosni smo, da lahko to otvoritev slavimo novega vrtca na občinski praznik. Ta projekt za občino Žužemberk je seveda izjemnega pomena. Kot ste že slišali prej v govorih, je bil star vrtec star 43 let in bilo potrebno ga razširiti. Prej je bil vrtec triodelčni, sedaj smo postavili pa devetodelčni vrtec, ki je zelo pomemben za kraj. Vrednost naložbe je 3 milijone 100 tisoč evrov. Od tega so prekeko sklada prijeli dobrega 500 tisoč, preostali znesek bodo pokrili iz občinskega proračuna. Objekt smo kar hitro, to je montažni v bistvu iz teh križno vezanih plošč, tako da je gradnja kar hitro potekala, približno od porušitve starega vrtca pa do danes do otvoritve je manj kot eno leto. Vrtec Sonček ima poleg nove enote Jurček še 4 oddelke na podružnični šoli Dvor. Odprtje nove enote je bil z najmlajše pravi praznik. Otroci so spremljali gradnjo, z gojiteljicami hodili na sprehod do gradbišča, vidimo nekaj novega pogledati in prišli nazaj v vrtec, se pogovarjali in otroci tudi navdušeno pričakujejo, kdaj bo nastopil tisti 1. september. Le dan pred slovesnim odprtjem novega vrtca pa so v krajevni skupnosti Hinje na pobudo domačina odprli prvo knjižnico. To je zelo pomembno za ta kraj in pa seveda za samo okolico. Tukaj je zelo veliko vasi, imajo osnovno šolo na Prevolah in to je ključnega pomena za kulturo. In kot župana sem prav vesel, da sem danes lahko tukaj prisoten in da odpiramo prelepo knjižnico. Knjižnico s knjigami, skupaj jih je okoli 2000, so domačini napolnili kar sami. Si želim, da bojo učenci osnovne šole Prevole in ostali hodili v to knjižnico, si izmenjavati knjige,
in pa pokazali mogoče čez toliko in toliko let, da bojo tudi v Žužemberku, v parku lahko napisani kot znani Suhokranjci. V knjižnici bodo delali prostovoljci, uradne ure pa bodo znane septembra. V naslednjem prispevku pa bomo govorili o gospodarski situaciji. Semiški občinski svetniki so namreč na zadnji seji obravnavali informacijo o poslovanju gospodarskih družb s sedežem v njihovi občini, ki so lani skupaj zaposlovale 577 ljudi. Kot je razvidno iz poročila, se je lani povečalo število podjetij v občini. Povečala pa se je tudi dodana vrednost na zaposlenega in je trenutno najvišja v Beli krajini. Kljub temu pa plače dosegajo le 80% slovenskega povprečja, z regijskim pa zaostajajo za 473 evrov. Plače seveda so pod državnim povprečjem, ampak smo veseli, da trenutno ni takšne brezposelnosti, da pač ljudje imajo neko delo, da je brezposelnost bistveno nižja kot prejšnja leta. Veseli pa so, pravi županja, da se njihova poslovno-servisna cona Vrtača, ki obsega skoraj 20 hektarjev zemljišč, lepo razvija. Vsa zemljišča, ki smo jih imeli na razpolago, smo tudi letos prodali. Dobili smo informacijo, da je nekaj tudi zemljišč, ki so na javni dražbi, da bodo na razpolago tudi v tem letu. Novi podjetniki se pripravljajo na gradnjo, tako da občina tudi gradi del industrijske oziroma komunalne infrastrukture v tem novem delu. Ker pa se veliko ljudi, po nekaterih podatkih skoraj 900, vozi na delo izven občine, največ v Novo mesto, so svetniki menili, da bi si morala občina prizadevati pritegniti v Semič podjetja z višjo dodano vrednostjo. Mi poskušamo z raznimi ukrepi pritegniti razno razna podjetja, tudi z oprostitvijo komunalnega prispevka za izgradnjo, z ugodnimi pogoji za nakup zemljišč, subvencijami obresti in vrsto teh ukrepov, ki jih dajemo. Vendar je težko pritegniti naložbenike na to stran Gorjancev, dodaja županja. Zdaj si nadejamo, da bo kaj boljše enkrat v prihodnosti, ko bo ta cestna povezava boljša, ampak to je še daleč in do takrat bomo morali še preživeti. Glede na leta 2017 sprejeti protokol, se namreč začetek gradnje prvega kraka tretje razvojne osi nekoliko odmika. V protokolu je bilo mišljeno, da bo že v začetku leta možno izpeljati javne razpise, da bo že skoraj gradbeno dovoljenje pridobljeno. Zdaj se to res zamika v jesenski čas, ampak glede na projekcijo naj bi pa kljub vsemu pridobili izvajalca do konca leta. Kar pomeni, da bi z gradbenimi deli lahko začeli v začetku prihodnjega leta. Denar za gradnjo prvega kraka je zagotovljen. Mi, Belokranjci, pa pritiskamo naprej, da se sočasno pripravljajo projekti tudi od Revoza do odcepa Maline, se pravi vključno s predorom. Znano je, da bo cesta do odcepa Maline štiripasovna. Ni pa znano, kdaj bo končana in kako bo financirana gradnja. Nimamo investitorja, nimamo evropskih sredstev. Verjetno bo država morala sprejeti poroštven zakon, da bo lahko pridobila neka posojila ali bo šla iskati v tujino, verjetno da. Ta del še ni finančno pokrit. Belokranjski župani se nadejajo, da bodo več izvedeli septembra, ko naj bi jih sprejela ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek. Novomeški mestni svet je, kot smo poročali, potrdil povišanje cen komunalnih storitev v novomeški občini, ki so mu med drugim nasprotovali v gospodarsko aktivni stranki, Zvezi za Dolenjsko in SNS. Ti so svoje stališče predstavili še na konferenci za medije. Po potrjenem dvigu cen bo komunalna položnica za novomeško štiričlansko gospodinstvo s 1. septembrom v povprečju višja za 10% oziroma 5 evrov. Kot pravijo v strankah GAS, ZZD in SNS, je podražitev neupravičena in nepotrebna. Glede na to, da se izkazuje, čeprav minimalen dobiček, ni utemeljenih razlogov, da so podražitve upravičene. In k temu dodaja. Statistika kaže, da je v mestni občini Novo mesto kar 11,1% občanov pod pragom revščine, ki jih bo ta podražitev močno prizadela. Kot je že na četrtkovi seji dejal prvi mož novomeške komunale Gregor Klemenčič, je ključni razlog za podražitev višja vrednost infrastrukture. To je večje amortizacije, večje najemnine. To je tisti fiksni strošek,
kot sem že rekel, se je v zadnjih 5 letih samo na nivoju mestne občine povečal za 1 milijon. Zvišujejo se tudi cena zavarovanja infrastrukture in stroški povezani z dražjim vzdrževanjem novih tehnološko zmogljivejših objektov. Obratovalni stroški bi mogli biti obvladljivi, zato se odločimo tudi v neko investicijo. Ponovadi znižujemo same stroške, predvsem na rekonstrukcijah obstoječe infrastrukture. Pri novogradnjah pa bi mogli res pogledati, kakšni so bili cilji določene investicije, kako so bili predvideni stroški in ukrepati, vkolikor presegajo, za dane cilje. Tudi na večino drugih stroškov podjetje nima vpliva, dodaja Klemenčič. Cene energentov, cene storitev zunanjih izvajalcev, recimo cene materijala, se vedno izvajajo po nabavi, torej po zakonu o javnih naročilih. Alojz Kobe pa je izrazil kritiko, da se je nadzorni svet komunale kljub po njegovem mnenju skromnim rezultatom za leto 2018 odločil, da je direktorju izplačil še dodatno nagrado v višini nekaj več kot 6100 evrov, kar je dejansko absurdno. Klemenčič odgovarja, da je to odločitev nadzornega sveta, ki je tak sklep predlagal na podlagi njegove pogodbe o zaposlitvi, po kateri je upravičen do izplačila spremenljivega dela prejemka. Dražijo pa tudi v straži. Straški občinski svetniki so na zadnji redni seji v prvi obravnavi in ker ni bilo bistvenih vsebinskih pripomb na to še v drugi, potrdili odlok o ustanovitvi skupne občinske uprave občin Dolenjske. Kot smo poročali, gre za sodelovanje občin Straža, Trebnje in mestne občine Novo mesto. So pa svetniki med drugim soglašali z dvigom cen programov predšolskega varstva v vrtcu Krkine Lučke, ki bo precej obremenil družinske proračune. Po besedah ravnateljice osnovne šole Vautovas Sabine Erjavec, cen vrtca niso spreminjali vse od leta 2008, medtem ko se je povečalo število otrok, enot, zaposlenih in s tem stroški dela. Zvišanje plačil za starše bo kar precejšnje, namreč občina Straža je do sedaj imela še dodatne popuste v višini 15% za otroke iz prve starostne skupine in 10% za starše iz druge starostne skupine, kar smo z sprejemom teh cen ukinili. Zvišanje cen in ukinitev popustov s 1. septembrom boste pomenila približno 30% povišanje za prvo starostno obdobje in tam okoli 16-17% povišanje za drugo starostno obdobje. Večina staršev, največjih je namreč v 35-odstotnem plačilnem razredu, bo mesečno odštela od 20 do 35 evrov več. Kljub temu pa poudarja, smo z cenami programov vrtca še zmeraj na dnu dolenjskih občin, oziroma smo zelo primerljivi z najnižjimi cenami, katere imajo občine v okolici. Straški vrtec namreč zaračunava polno ceno 463,60 evra za prvo starostno skupino in 355,40 evra za drugo, kar je res da manj kot drugod, a za starše verjetno ni neka tolažba. Zdaj pa k cestni infrastrukturi. Novomeški svetniki so v prvem branju potrdili občinski podrobni prostorski načrt za obvoznico Šmihel. V občini obvoznico načrtujejo zaradi slabega stanja regionalne ceste in cestnega omrežja na širšem območju Šmihela. Postopek OPP1 morajo pripeljati do konca, je na seji zatrdil župan Gregor Macedoni, kar v nadaljevanju pomeni pridobitev vseh soglasij pristojnih ministrstv in drugih organov. Jeseni bo potrjen OPPN, potem pa seveda je naloga, da čim prej začnemo s projektiranjem in ko bo to narejeno, seveda je pogoj tudi za razpis. Z novo obvoznico bodo tranzitni promet umaknili iz preobremenjenih cest v stanovanjskih soseskah Šmihel in Regrča vas. Iz območja, kjer se danes iz Šmihelskega mosta dvigne ta nova Šmihelska cesta, bo šla ob Šmihelskem pokopališču ob sami progi, nekaj naprej od starega vaškega središča Šmihela se potem tudi pod samo železniško progo zgradi krožišče, kjer je eno od ucepov proti šolskemu centru. S tem mu bodo zagotovili ustrezen dostop. OPPN predvideva tudi ureditev ustreznih lokalnih navezav, površin za pešce in kolesarje, pa tudi več kot 100 novih parkirnih mest. K boljši prometni varnosti širšega območja bo prav tako prispevala ukinitev dveh nivojskih železniških prehodov.
Pozdravljam tudi rešitve, ki bodo razbremenile promet na Šmihelski cesti in v bistvu tudi zagotovile večjo varnost tako pešcem in kolesarjem, na kar se je nanašalo kar nekaj pobud iz tega predela mesta. Alenka Muhič je imela več pobud, med drugim je izpostavila osnovno šolo Šmihel. Zdaj ne vem, ali predvidimo tam eno avtobusno postajališče ali dva, predlagamo, da se razmisli o vsaj dveh. Ker je to neko območje šole, kjer so ti dnevni šolski prevozi in bi bilo smiselno. Ker gre za državno cestno omrežje, bo morala država prevzeti večinski delež financiranja naložbe. Po dosedanji oceni je to običajno okoli 80% investicije. Prav gotovo bo šlo za investicijo, ker bomo govorili kar nekaj milijonih. Ta trenutek še ni natančne investicijske ocene. Občina bo krila stroške ureditve površin za pešce in kolesarje ter javne razsvetljave. Majhna občina, a z veliko kilometri cest bi lahko opisali občino Mokronog-Trebevno. Velika je namreč 74 kvadratnih kilometrov, v njej živi zgolj 3150 prebivalcev in ima le 43 vasi. A ima tudi kar 155 kilometrov občinskih cest in več kot 60 kilometrov gozdnih poti, ki jih je treba vzdrževati in obnavljati. Spisek cestnih odsekov, ki čakajo na obnovo, je dolg, dela pa ovrednotena na 2 milijona evrov, pojasnjuje župan. To je problem, katerega poskušamo v zadnjem obdobju reševati tudi s pomočjo občanov. In tam, kjer je interes in pripravljenost na strani občanov, tam je tudi prioriteta. In eden izmed prvih odsekov kot posledica dogovora občanov je odsek v Bogneči vasi. To je pravzaprav dokaz, da tam, kjer so ljudje, zato, da se da marsikaj narediti. Letos so na vrsti še 4 odseki v skupni dolžini približno 600 metrov. In to na tistih, kjer so domačini prispevali in bojo prispevali lastna sredstva za zemljsko ureditev tras. Občina pa financira urejanje meteorne kanalizacije in odvodnjavanja ter asfaltiranje. Občani največ prispevajo pri urejanju ceste pod gradom v Mokronogu, največji strošek pa bo predstavljala ureditev Florijanske ceste, ki bo na vrsto prišla po ureditvi ostalih odsekov predvidoma še ta mesec. Te dve, pod gradom in pa Florijanska, to je že bilo pred mnogimi leti asfaltirano, asfalt je uničen, odvodnjavanje je bilo neurejeno in so v resnici oba dva odseka zelo potrebna bila obnove. Dela potekajo tudi na Svetem vrhu v zaselku Brezovec in v Dolenjem Zabukovju v zaselku Suhobrezje. V slednjem del ceste gradijo na novo. Ker je pred časom bila taka huda afera, češ da do enega občana, ki tam živi, ni nobene poti. Res je bilo rešilc in pa patronažne obiski so bili onemogočeni, vse se je dogajalo čez sosedovo parcelo. Do domačije bo zdaj vodil novozgrajeni odsek ceste. Letos sicer v občinski blagajni zaradi velikih finančnih vlaganj na šolskem področju v zadnjih letih namenjajo zgolj 130 tisočakov za investicijsko vzdrževanje občinskih cest, dobrih 180 tisočakov pa gre še za njihovo tekoče vzdrževanje. Tele neurja so pa pokazale zobe in smo mogli za redno vzdrževanje že itak z upravljavcem skleniti aneks za dodatna sredstva. Kar jim je prihranila mila zima, so jim torej odnesla poletna neurja. V nadaljevanju novic tedna bomo govorili o načrtih s starim kostanjeviškim farovžem, obnovljenem perišču, obisku Rogliča, najprej pa torej v Dolenjske Benetke. Staremu kostanjeviškemu farovžu, v katerem trenutno že domuje Lamutov likovni salon, del pa ga počasi, a vztrajno najeda zob časa, se, kot kaže, le obetajo lepši časi. Občina ga namreč namerava skupaj s pripadajočim zemljiščem v bližnji prihodnosti odkupiti od tamkajšnje župnije, koliko pa zanj plačala, pa bo znano po uradnem podpisu pogodbe. O številkah ne bi rad govoril, lahko pa sam povem, da imamo podpisano pismo o nameri, da je to v postopku sklepanja pogodbe.
Skorajšnji nakup Kostanjeviškega dvorca, s čimer bodo preprečili njegovo nadaljne propadanje, bo, tako župan, ugoden, namenili pa ga bodo krajanom. Naj bi tu postal en medgeneracijski center, bazirano predvsem na starejši populaciji, pa tudi za mladino. Predvsem se za vsa društva prostore, poročna dvorana, not je lepa kapela, potem pa muzejska dejavnost. To naj bi bila vsebina tega objekta. Zunanje površine ob dvorcu, ki jim prav poseben pečat daje dolenska lepotica Krka, pa hkrati omogočajo izvedbo številnih zunanjih prireditev, delavnic in podobno. Nakup starega farovža bo občina izvedla v dveh obrokih. Dogovor je tak, letos damo 50 tisoč, ki smo jih namenili že v proračunu, ostal del pa drugo leto. Ne vem, če bo potrebno kredit, pač kredit v enem znesku, da se odkupi, da postanemo lastniki, da začnemo pridobivati projektno dokumentacijo. Ker je dvorec spomeniško zaščiten, bo treba narediti še konzervatorski načrt, dodaja župan, ki se zaveda, da bo sama obnova dvorca bistveno dražja. Jaz pričakujem, da v ta samostan ali grad bo te vložiti približno 2 milijona evrov. Ne? Kako jih bo občina zbrala, ali bomo uspešni na kakih razpisih iz kulturne dediščine ali sociale za medgeneracijske domove. Ne morem napovedati, ker dok nismo lastniki, ne moremo nič početi sem. Lastništvo bo po plačilu drugega obroka torej dokončno urejeno prihodnje leto, na kar občino čaka še dolgotrajna obnova dvorca. Za njegove vsebine pa se v Kostanjevici glede na dejavno mladino, starejše in številna društva vendarle ni bati. Še o eni obnovi bomo govorili, a ta se je že zgodila. V Metliki so v sklopu z evropskim denarjem sofinanciranega projekta Misterion uredili potok Obrh in njegov izvir, ki je bil nekdaj zelo pomemben za življenje ljudi. Danes pa želijo potoku v dolini pod metliškim starim mestnim jedrom, kjer izvira, razvijati novo zgodbo. Potok Obrh, ki izvira iz 33 metrov dolgega in 9 metrov globokega sifona, je bil v preteklosti predvsem glavni vir pitne vode za Metliko. Tukaj se je voda nosila na glavah, v škafih, vrčih v metliške hiše. Seveda potem, ko je prišel čas vodovoda, je tukaj postalo zajetje in tudi sedaj je Obrh glavni vir vode za metliško občino. Na lokaciji izvira potoka pa je bilo nekdaj urejeno tudi perišče, o čemer pričajo tudi stare fotografije. Je pa tukaj tudi ena lepa zgodba, namreč temu kraju, perišču, so rekli tudi metliški radio. Ženske so se tukaj srečevale, ko so prale perilo in vse novice so se takrat prenašali na takšen način. Da bi Obrh znova postal stičišče mestnega življenja, so v okviru projekta očistili njegov izvir, postavili nekaj klopi, tudi mostiček čez potok in ob njem uredili sprehajalno pot ter postavili nekaj igral. Prvi odzivi pozitivni, ki smo jih dobili, smo dobili strani našega vrtca, namreč otroci so sem prihajali pa gledali življenje v samem potoku. Danes imajo povsem dostop do celotne struge. Zgodba pa še ni zaključena, dodaja župan. Počasi odkupujemo tudi zemljišča na levem bregu Obrha in želimo sprehajalno pot zaključiti tudi po drugi strani nazaj in pa dejansko tudi povezavo narediti z dacarji in parosalnicami oziroma tremi farami. Prostor ob izviru Obrha, kjer je poleti temperatura vsaj 5 stopinj nižja kot v bližnjem mestnem središču, pa je primeren tudi za koncerte in gledališče v naravi. En koncert smo v letošnjem letu že imeli, pričakujem, da bo tudi še v letošnjem letu se nadaljevala zgodba. Prostor je res prekrasen, po eni strani tudi nemoteč za vse ostale. Ljudje radi prihajajo sem in kot vidite, za mano je ena lepa zelenica, tukaj ne potrebujemo niti klopi ali pa stolo, dovolj je ena dekica, ki jo dajo ljudje na tla, se usedejo in pa poslušajo glasbo, ki je pa iz prizorišča na nasprotnem bregu Obrha. Zelena oaza pod Metliškim gradom, dostopna z več koncev mesta, je res primerna za marsikaj, predvsem pa za sprostitev in uživanje v naravi.
V Novem mestu se je mudil najboljši kolesar med smučarskimi skakalci in najboljši smučarski skakalec med kolesarji. Govorimo seveda o Primožu Rogliču, ki je svojo kolesarsko pot začel v kolesarskem klubu Adria Mobil, z novomeško Adrijo pa ostaja povezan še danes. Tako so mu zdaj predali avtodom. Številni kolesarji ta čas vrtijo pedala na najbolj prestižni dirki po Franciji, lanski četrtouvrščeni pa bo zdaj kilometre nabiral tudi z novim avtodomom. Lahko rečem, da sem res izjemno vesel tega avtodoma, tudi zdaj že tako, ko se malo ogledujem, izgleda res super in predvsem se mi zdi, bo mnogo lažje upravljati vse te oglede po prelazih in hribih, recimo po Franciji. Zato smo se seveda odločili, da mu tudi z podaritvijo našega avtodoma Adria Sonica delno pomagamo pri pripravah na različna tekmovanja in si skupaj želimo, da bo dosegal še boljše uspehe. Rogliču bo avtodom prav prišel tudi za dopuste z družino. Novopečeni očka pa se je razveselil še enega prisrčnega darila. Majhen dres za malega Rogliča, ki z željo, da postane velik Roglič in velik kolesar in seveda s povabilom, da začne svojo kolesarsko pot v kolesarskem klubu Adria Mobil. Kot jo je njegov oče. Tudi verjetno, če tu ne bi začel, ja, ne bi bil tam, kjer sem zdaj, tak da sem res izjemno vesel, predvsem to, ja, da nekako negujemo te dobro odnose še naprej. Roglič se bo v 10 dneh odpravil na višinske priprave za 3 tedne, po nekaj dneh počitka pa bo sledila dirka po Španiji, kjer po zgodovinskem 3. mestu na letošnji dirki po Italiji cilja na nove uspehe. Gotovo se bo Roglič s svojim novim domom na kolesih kdaj odpravil tudi na kakšen hrib in bo ob tem naletel tudi na vonj sveže pokošene trave. Podobno kot je bilo na Lisci, kjer so pripravili tradicionalno prireditev košnjo, spravilo se nas z grablicami in spremljevalni program. Koso sta zavihtela tudi laški in sevniški župan Franc Dolšek in Srečko Ocvirk ter pokazala, da znata rezati tudi travo, ne le trakov ob odprtju novih pridobitev. 8 zapored so breg pri Tončkovem domu kosili pod organizacijo kulturno-športno-turističnega društva Razbor kot idejnim snovalcem prireditve. Vsakič se zbere med 30 in 40 koscev. Lista, se veste, je pol je v Laški občini, pol je v Sevniški in društva na eni in drugi strani Lisce smo se nekako, se poznamo, jasno da, no in smo se nekako povezali, vsak nekaj upravi, vsak nekaj zorganizira, eni znajo kusit, eni znajo puhle peč, pa potice, eni se spoznajo na jabček, eni pa znajo celo pet in pa ko pridemo vsi na kupi, pa to boljš. O ponudbi domačih izdelkov na stolnicah je potekalo še ocenjevanje ocvirkov, pa prosjač, ki jim na sevniškem koncu rečejo puhla, ter jabučnikov. Za jabučnik, kot tradicionalno pijačo koscev, je poskrbelo turistično društvo Boštan. Ne gre za klasično ocenjevanje, temveč za ocenjevanje po principu všečnosti. Tisti, ki bo dosegel največ glasov od ljudi, ki se bojo tukaj na listi zbrali, tisti bo pač danes zmagovalec. V društvu kmetic Sevnica in Loka so bile zadovoljne s številom in kakovostjo v oceno prinesenih dobrot. Bi pa lahko rekla, da je mal po krajih razdeljeno, kljub temu, da je Sevnica takšna, kot je. Vsaka vas dela pač mal po svojem sistemu in drugačno ocvirko, ko na splošno pa lahko ocenjujemo, da je zelo kvalitetno. Na takšnih prireditvah običajno iščejo najstarejšega kosca, ampak na Lisci so bili mu že v najlepših letih. Jim je pa takt dajal najstarejši muzikant v Sloveniji, ki še redno igra v ansamblu Novi veseli jahači. To je 87-letni Franci Kuleto iz Račice pri Loki, ki je zaupal, kaj mu daje potrebno kondicijo. Največ ljubezen do svojega inštrumenta. Potem pa imaš pa, moraš imeti družino urejeno doma. To mora biti na prvo, potem je pa tvoj inštrument. Pa tako inštrument, to je moja ljubezen, ki je že gojim 53 let. Ansambel je imel v dobrih 2 letih več kot 100 nastopov. Igrali so tudi v Avstriji, Italiji in na Madžarskem, je povedal Koleto.
Če boste tedni kosili ali pa počeli kaj drugega, se imejte lepo.